Zdravo, družba, sore, to je video špon, spet kitarski, jasno, sorry, pač tako je, ne, tako smo razpoloženi, ne, da je treba malo zašpilati včasih kaj. Imam pa za vas, za vse, ki ste se zbrali danes tukaj, eno prav posebno presenečenje, zelo zanimivo, ne, boste videli, čakajte, jaz sem mikrofon slučajno zakril, to se mi zmeraj dogaja, ne. Eno posebno presenečenje, kot že rečeno, ne, ker je videošpon in ker v videošponu pač more nekaj kvalitetnega biti. Ne. In če recimo nimaš nobene pametne ideje, ne, pa si pa rečeš, danes bi bilo pa treba nekaj prav posebnega, nekaj, da bi ljudje dol padli. In boste videli, imamo enega finga gosta, zato ker imamo dva stola tukaj pripravljena danes. Tlele bom jaz sedel, tlele pa je moj dober prijatelj. Kdo to je? Večkrat kasnej. Začnimo rajš z eno dobro, fino muziko iz našega studija. Kaj ne da? Daj, Košak, piči! Depeche Mode so bili tole in sicer uživo z štikrcem, ki sem ga seveda pozabil med tem, ko sem se pripravljal na svoj nastop, jasno. Ja, vse sem vedel, Condemnation. In sicer je bilo to uživo, ekskluziven posnetek z njihove letošnje turneje, natančne z koncerta v Parizu. Dobre, kaj bomo danes počeli? Kot že rečeno, imeli bomo enega zelo zanimivega gosta, potem moram omeniti seveda naše telefone, tokrat ne bom nikogar klical domov za spremembo, ne, ker bo dost živahen tlele v studiju, ne, in tak dialog bo tekel. Lahko pa seveda vi, mojega simpatičnega gosta, katerega skrivnost zaenkrat ostaja, ne, katerega ime zaenkrat ostaja še skrivnost. Kaj sem hotel reči, katerega skrivnost zaenkrat ostaja še ime? Dobro, no, tudi tako je možno. Torej, lahko ga boste kaj vprašali, ne, poklicali na telefonsko številko, telefonski številki, 13.11.130 in 13.10.188, tako, ne. Tokrat vas prosim, ne, ne mene klicati, pa to pa govoriti, koliko sem ful dober, pa tako naprej, ker smo se tega že malo naveličali, ne, tako, ne, ne, se razumete, ne. Ampak, če bo kakšno vprašanje, ne, kdo zdaj bo moj skrivnostni gost, pa mečkin kasneje, pa dobro je, dosti v tem. Kaj ste kaj počeli? Ta teden ste bili pridni, ste šli kaj v kino, ste kaj hodili v šolo, ste kakšen cvek dobili, a? Pa razmišljajte o tem, kaj počnete v življenju, ne. Jaz tudi, mislim, ne morem kar početi, kar mi paše, ne. Dobre, še ena zanimiva pevka zdajle na hiter, da nam pol več časa ostane za razgovore, pa za špilat kitaro, to moram sploh še nekaj malo. Sem bi skor pozabil, mislim, res, ko si grem včasih na živce, prinesem kitaro, pa skor pozabim špilat. Mislim, kje si to videl, to se lahko sam meni zgodi. Še dobro, da sem se v zadnjem trenutku spomnil, ne, ker sem že hotel najaviti Glorio Estefan z skladbico Con los Anos. Da. Ja, kako lepa glasba, kaj ne, da Gloria Estefan, tako take nežne melodije, pa to. No, pustimo to, ker zdajle pride pa na vrsto čist nekaj drugega, ne, kot smo že rečen, kot smo, pa se jaz tako motam. Danes imam rešpekt, veste, pred tem človekom, ki tlele zraven mene sedi. Zelo velik rešpekt, namreč, se vidite, imam jaz svojo maho tlele, ne. Tle zraven mene sedi pa en človek, ki ima pa tudi eno svojo sekiro sabo in to je Bor Zuljan, moj prijatelj, kitarist iz Šankroka. Zdravo, stari. Čaj. Kako si? Dobro, super. Ja? Ne, mislim, tisti, ki ne veste, ne, Bor je čisto lepo povedan, preprosto najboljši kitarist v Sloveniji, kar se tiče električne kitare, ne, za une klasične, zdaj ne vem, ne, a veš, mislim, mogoče tam, ker še ne veš, kako trenirajo, ampak tle pa ni debate, ne. Tudi to smo raz skoli. Ja? A? Kaj ti praviš tako? Mislim, jaz vem, da te imajo za najboljšega, kaj pa ti praviš na to? Se ne, sploh obremenjujem s tem, ne. Ne? Ne. Ampak pa še ti pa, kaj takole rečem, ne. Paše, se veš, ko je. Lejte ga, kako mu paše. Pa ste, gledajte ga zdaj. Bor, ti si ful dober.
Wow. Ti si najboljši, Bor, ti si najboljši kitarist v Sloveniji. Daj poveži kaj. Dobar je, veš kaj bi jaz rad najprej. Ne? Evo, mislim, jaz sem se tlele uvidel šponen parkrat važo s kitaro, pa to zdaj ljudje mislijo, da to, kar jaz, a veš, pa vem, kako reagirajo, ker mi pišejo, wow, ti pa ful dobro igraš kitaro. Ne? Daj pa, evo, sem vam jaz propelil, draga publika, in ga ta pravga genialca, daj zdaj ti nam pokaš malo. Kako se to zares prvo, špila, ne? Dobro večer vsem, ne? Ja. In ni treba neč genialca. Veš kaj, pet rajš krdal, jaz tega ne bom gledal več. Ja, dobro, okay, šala, šala. Ne, dejan, veš, da res te lepo gledat, moram reči. Hvala, hvala. Ok, standardna vprašanja, ne? Ker vem, če zdaj le spustimo telefone noter, bo je najprej to. Kdaj si začel igrati kitaro? No? Pri 7 letih. Res. Ja. Kdo te je prvi navdušil za ta inštrument? Sam. Ne, res mi povej, tako, ok, za kitaro pa to najbrž se si predstavljam, glasbeno šolo si hodil pa to, ne. Ja, ja. Ampak, kaj pa prvi, nas bolj zanimajo te prvi kontakti z električnim inštrumentom, mislim, veš, ka, se, mislim, pa, ej, jaz vem ljudje, ne, da, pač kaka je razlika, ampak zdaj te prašam, a veš, se delam, kukor da nimam pojma, ne, okay. Se razumeva, ne, ja, super. Ne vem jaz zdaj za bedaka, ne. Ne, ne. kakšna je osnovna razlika med to, veš, to klasično kitaro pa med tole električno, ki jo imaš tele v, zdajle v roki? Torej, klasična kitara je pač en naravni inštrument, se pravi, deluje pač na zvok, pride direktno iz strune skozi zvočnico, ne, medtem ko električna kitara, tisti, ki že vete, gre zvok od strune preko magnetov, ne, katere določimo s tem tako imenovanim 5-way switchem preko volumen potencimetra, ki odpre to, ne, pa skozi kabel od zadi ven. Pa skozi ojačevalce za kitare in tako naprej. Razne elektronike. Razne elektronike, ja. Ne, pa kakaj pa v bistvu, a veš, ta razlika med pristopom, tehniko pa to, ne? Mislim, strune so mečkem tanjše pa tako naprej. Ja, torej strune so tanjše, lahko pa tudi ne, ne? Ni samo stvar debeline, recimo, zdaj imamo več različnih kitar, kot vete. Klasične kitare so tiste kitare, ki imajo plastične strune, ne? Te so tako imenovane, te, katere se učijo učenci v glasbenih šolah, pa to, ne. Uno, pa tako je treba sedeti, tako prav. Tako, tako, ja. Tako pa nogo moš tako digneno, pa na pručke, ja. Pa nohte. Torej, pa. To sem tudi jaz študiral na srednji glasbeni šoli, ne. Pa pol folk kitara, akustična, tako imenovana, ne. Ta, ki je med, v naši družbi najbolj razširjena, z železnimi strunami, ne. In potem pa električne kitare, ne, kot so te, ne. Dare, ti špilaš prešan kroku, ne. Ja. Ti, ampak ti nisi originalni član zasedbe. Prej je bil nekdo drug na tvojem mestu. In prej je bilo dost, prej. Od koliko časa si zdaj že prišel na kroku? Torej, mislim, da je letos 16. oktobra preteklo točno 3 leta, odkar sodelujemo skupaj s fanti. In zdaj nastopate stalno, vem, jaz sem bil na par vaših špilih, je bilo zelo zanimivo, super. Pa to. In nastopate, kaj snemate spet, pripravljate, vem, da ste nekaj snemali tam v Dukali. Ja, po leti smo v Laškem posneli uživo ploščo in lahko povem, to je v bistvu ena res verjetno prva slovenska uživo plošča, ki je res dobesedno uživo in je tudi narejena od A do Ž, od komplet, zelo dobro je bilo vse posneto, odigrano, zmiksano, ne. Publika je zelo odzivna bila, ne. In kar se tiče pripravljamo pa zdaj ogromno materiala za tujino, ker imamo veliko ponudb iz tujine in moram povedati vsem oboževalcem glasbe Šank Roka, da se bo za tujino glasba rahlo spremenila tudi, zaradi pač take so bile direktive od založniških hiš in menedžerjev, ne. Kaj pa, če to ljudje nočemo? Ja. Bo treba kar držati, bo da treba. Se razvorjamo. Lako, da bo to zelo, zelo, zelo tudi zanimivo za slovensko publiko, ne. Se po moje, ne, ja. Slabš. V bistvu šli bomo bolj po trendu, ja. Ne. Ja. Ja. Dobro. V glavnem, ne, prej, ko smo se pogovarjali, si rekel, da boste probali ujeti nekaj, kar bo pravzaprav moderno šele čez 2 leti, ne. Tako, tako. Aha. No, tako.
Če vam to rata, ok. Dobro, dejva malo muzike, ne, ja, potem bomo še malo slišali špilat, ne. Ko me že čakam, ali boš ti meni tudi privat vmes še kje zagral, kaj te je luštem gledati. Dobre, Agropop, srček moj, imaš kakšen komentar na ta štikelc? Raj ne. Ne? Ja. Agropop, srček moj. Hello, Agropop.